severovzhodnem delu Slovenije, med Ptujem in Ormožem, leži čudovita vas Cvetkovci s čarobno pokrajino, s čistim zrakom in z odlično klimo. Edinstvenem kraju se družina Plohl že vrsto let ukvarja z vzrejo različnih konj. Trenutno imajo na svojem posestvu 16 konj različnih starosti, od 0 do 18 let. Njihov dan se prične z izpustom konj na približno 3 hektarje velike pašnike, kjer imajo zraven kvalitetne trave tudi oskrbo z vodo in suho seno. Velik poudarek dajo na kvaliteto sena, ki ga pridelajo sami na približno 10 hektarjih površine. V Konjeniškem centru delajo družbo konjem tudi druge živali, ki si jih lahko ogledate. Thank you.
Za kvaliteto konj si prizadevajo skrbjo za vzgojo, nego in čistočo. Letos so se odločili, da bodo veselje in delo s konji delili tudi z drugimi. We'll be right back.
In ti ja še vega, si zdi staro, pa se krigaš, ne? So ustanovili Konjeniški center Plohl, kjer nudijo otrokom in odraslim ježo konj v maneži ali na prelepih terenih v bližini ter vožnjo s kočijo. Thank you.
Thank you.